zmago bo Eurobasket zelo uspešen, sicer ne, motivacija in energija ne bosta problematični. Naša borba nasploh ne bo sporna, ne. Odvisno bo pa kako bo šut nam stekel. Francija je v pripravah konec avgusta prišla do minimalne zmage, 17 točkami je bil najboljši Agensa. Imajo zelo atletske igralce, predvsem bomo mogli igrati kot ekipa, zapirati prostor in napadu igrati pametno, s čim manj zgubljenih žog. In podobno kot proti Grčiji dobiti skok in s tem proti napade, pa tudi, tako kot so Spanulisa, ustaviti Parkerja, ki pa v preču daje prek 17 točk. Da igramo dobro proti njega, to jeste naš zadatak, ali ni obsesija. Jer neka on da 35, ali da ne daju drugi. Ne moraš iti v tekmo, pa da imaš kakšne skrbi, tako da potem najbolj da kar obešaš belo zastavico, pa ne igraš. Za zmago bodo naredili vse, kar znajo, pa bo to dovolj? Prognoze ostavljamo za meteorologe, a i oni nas često prevare, kažu, bit će kišano sunce, sija i obrno. Francija še ni pokazala vsega, a velike ekipe se mobilizirajo prav za velike tekme, Malkovič zato upravičeno ostaja previden.